Glasba je, kot vemo, najbolj pomembna za človeka, za njegov duhovni razvoj in kako pomembne so kvalitetne vsebine, priča reakcija oziroma odziv mladine, katerim so take vsebine kvalitetna, kvalitetna glasba ponujena. Z glasbeno mladino sodelujem že od konca 80-ih let, ko sem začel za predstavitvijo glasbe Afrike in afriških inštrumentov. Potem smo imeli še različne druge projekte, v glavnem pa v ciklusu koncert, ki pride k vam. In mi je všeč, da je glasbena mladina odprta za širok spektr glasbenih zvrsti in praks in odziv mladine je pa zelo pozitiven, kar priča, kako so take kvalitetne vsebine pomembne. Predvsem predanost ljudi, kot je Branko Novak, je pa zelo navdihujoča. Te programe, ki imam jaz, imam z Zano Vipotnik, imava s pesmi okrog sveta, potem jaz imam električno in klasično kitaro, potem včasih tudi ne vem, imam še, ali sem že imel afriška glasba, se v bistvu lahko prilagaja za različne starostne skupine. Mlajši, ko so učenci, mora jih mož pritegniti k sodelovanju, da tudi oni kaj pojejo, ampak v bistvu opažamo, da glasba pri otrokih nekako ne pozna meja, da je ta delitev, koliko stari kaj lahko sprejemajo, ne velja, ne? Razen, če gre seveda za nekake kompleksne vsebine. Ne? Poleg teh koncertov, ciklusa koncertov, ki pride k vam, sem z glasbeno mladino sodeloval tudi zelo zame pomembnem projektu Jaz sem ti, kjer smo predstavili glasbo različnih celin in to z ljudmi, ki živijo pri nas, z umetniki, z glasbeniki, pevci, ki živijo pri nas in to je bil nek tak svetovni festival v malem in to je tudi fajn, da se zavemo, da vsa ta glasba obstaja tudi pri nas, ne, vse okoli nas.